Dobrodošli nazaj, Slokazinko. Fire in the Hole, No Limit City igre danes. Tako, nikoli ne igrava No Limita skor. Ko sploh ne te poseben video narediva za njega. Ja, da. V bistvu tle se meni zdi, da je kar najbolj vse probat, tele. Ja. No, mislim jaz tako, tega ne. Loh. Tako, a? A začnejo sploh razlika, denga tega 60, tako nabo. Ok. Ja, tako je, sam to, koliko je odprt teh od začetka. A ja, ja, ja. Se pravi, a ne, če unga prvega kupu bi bilo sam že, dve ja, vrste. Ta bi bilo pa že un nasled, daj bombe, ja, kuj ne. Bombe, ja. Tle so najbolj važne bombe. V glavnem ja... Tle je koliko že 500x-a, koliko moraš napred. Ne, ne vem, če tle, to je prta zadnjo, ja. Tle moraš 200 nekaj tam. Ne vem, če... Bravo! Se ta zmer ta break even dela, ne tam vrš bombe. Tle je 2x. Screen, ja. Sam to je po moje sam to, da je tole. Uf. A vidiš, ja, ja. Profit, ne se pravi, kva, 150. 150, a. No, ampak jaz se tam okoli naredim. A zdi tega? Dejen ga, ajde. Pošta pa povečet, a ne pa oba, a kva, spet. Ja. Najbolj. Ova videla, kako se bom. Kako se bo odvijalo, sam potek igre kot taki. A zdaj pa kuj bombo. A ne? Ja. Klob, ja, tle je samo še kuj tle rare, da dobi. 50 bral. Ja vem, sam zato kupaš to. Daj krat 5. Ah, krat 5, 50, da veš. Da si. Ja, temle na mene, ja, kaj so enkice. Kar nekaj. Dobro. Rešuje 4. 4x. Na konc tole. Tole pa tudi govno se prileže, se tudi govno prileže. Sam da ima v manj kakšne bombe. Pijo se tka. Ali je 5x je dal tam. Dej bombo! No. Zelo ne rad bombe miče. Zato smo kupili, bravo. To! Sam kup čaka 500 x. Ja, 500 po mojem. Ja, pa ni dobro. Smo šele na pol v bistvu. Čak bova videla zdaj. Ja. Au. Zelo slabo, zelo slabo. Ja, jaz bi zdaj povečal pa tega kupu, se pravi takole. Ajde, 94. Bum. Prejšnjo nismo naš bomb dobil, a? Bombeno igraš. Sicer je najbolja, da dobiš unika, ta veliko kupaš, da dobiš bomb. Najte. Zato, kaj poj kuži tole, a ne to sle, to od spod so kolektori. Daj bomba. Bravo, ampak sam dve. To je še, ja. Zdaj še 4 raba enkrat, pa še. Daj tam 3 zdaj. A je 4-5 max bombe. Že smo moje, da je 5, kaj še tako čist črtica, veš. Ja, sej, ampak so 4 aj tle čist črtica. Ej, še pač čez 3. Pač 5 je po mojem največ. Uf. Ej, kva fila to, ro. Too much govna. Zdaj rabila tale. Daj 10, a ja ne more pade. Daj ga bomba. Rabila bi kolektor, da je to bombe. Ubral, 3. Da bi to vse ja, pobral, da prav, ja, čistilca preveč, kot tacga. Daj bombe. A, ta bi že odprl. 10. Dobar, saj rešujem. To je, sam. Daj bomba? Ne. Daj kvaj govna. Čist preveč, ja. Je spet bova break even, le. O ne! Bravo. Ja, ja, sam. Malo več. A, 150 je, ja. Ja. Daj zdaj nekak bombe vrš. Ne more. A. Dobar, ajde. Kaj pa sedaj? A, zdaj jaz ne šokuj tega. Zdaj bi jaz še eno šu. Re, a to? Ne, daj še eno isto. Zdaj le zih na obo. Je pa da naslednjo pa kupva uno. Prav, kuj bombice, dogovoreno, ajde. Ja. Ja, evo, lej, pet. Bravo! Bravo! Ajde. Zdaj, saj nadaljuj. Ja, no, daj, še. Yes! Viš, koliko je to zdaj odprt? Tako. Sam veš, kva je zdaj problem, da lahko, veš, lahko kuj neha, ja, ne? Se, ja. Če vzaj kuj neha, ni ne, nič. 4x bi bilo idealno.
Zdaj, no ne, ne, ne. Ej, čekaj, če zdaj speed break even. Tu, bravo, bravo, bravo. Lej, sam ja, zdaj tu. Da bi tole padel. Veš, lej, koliko zdaj dobiš vsako? Daj, 300. Ne, ja, sploh dobi. Ja, pa moja se tu na konca, kva. Ne, kva. Aj, zdaj, huno, kakšno skrinu ali pa kaj rabeš, a kva. Čak, ne vem, kako je že tole. A ja, ne, vsakič tele pobere, ne, da se ta pr... Ja, ja, ja. A veš, kako? Ja, pač bom prštevaj, sam se kar nitem gor x štev. Pač je zdaj... Ne, prštevaj je vsako rundo tele, tako. Ja, tle dolje, ampak nikje gor x štev. Ja, ja, ja. Kaj pa se je pa je povečaval to? Se sem kar ne zdun, tn je delal pa kar... Ne, ne, je, je. Te je to, kakor je, se pravi, po štir pa tak, tok se prešteva. Mm. No, ješ, dobro, nisem imela dobro da. To postavitev, ane. Ja, 200 zdaj za zadnj, tale. Ja, ja, štije, daj poje še enega, ki je tako še kratko zelo, da še enega tega, zakr zdaj za 62, pa za 200 unga. Dobro. Ajde, te gremo spet odpred, to je poje saj zanimiv tam. Bomba. 3. Andraž dost dober štart, tako da ni go on, le ja. Bravo. Veš, kaj tudi ja, fura je, da imaš setup, da ne, da je sam, a ne, prej sem imela lej, poja je šun po štirti neki prš. Bravo. Še ne. Bravo, 25. Sam je dobro, da je 5. Title 5. Dobar, daj dve bombice. Dynamite, dynamite. Bravo. Ej, ješ, no lej, zelo tle, tle vzel vsakič 15 prštil. Lej, ajdeš. Dobro, nadaljuje, ajde. Pač tukle je kolek, što vse skup, to ti piše. Ja, ja, sem. Le, 5x. Ne. To bilo idealno. To bilo super. 4x. Jo, prav bejta s telimi x-i te, ble. Takr profit daje, še hočem že un dosež, da se gubi. Ja. Skos govorim, da ne imam še. Zelo je, zelo je razpoložen. 200 tega, le, ajde. Zadnji final buy, let's go. Prav, tle pa rabimo zelo malo bomb. Mislim, 5, 6. 6 bomb. 50, ajde. Mm. Tle je ful več tega govna, Mitch. Dobra, o, 50. 5. 5. Eee. Tukaj je bilo idealno 5, veš, koliko pa bilo že... 100. Kar taka zlata je. Mm, čist huda. Daj to už 2,50, kaj. Daj kažne bombe. Ali pa da je... Ja, nekaj tukaj, če bi tukaj odprl, bi pa zdaj vsako več 50 pobiralo, ja. Vsak spin. Dobro, rešil je. Dobar, dobar. Daj dve bombe, spust. Ne. Joj, noče, da moče nam odpreti tukaj. Bro. Dobar, to je dobar. Neče, neče, neče. Dobar, spasil. Sam zdaj že spet ful na filan. Ja, ne zdi to še ne... Kva, 25 tiks, tako? Po moje tako, ja. Daj bombo, prosim, ne. Sej za filan spet. Se predstavljaj, 25 na 50. To pa bilo dobro. A gre še enega tega? Ja, lahko. Daj, sam še enega. Prtale noče daje, sam daj. Zdaj lepo pa dal bombe. Ja, to je tako, to je, a ne, a ješ, to je, da je najbolj volitilen verjeten, a ne. A ješ, pa se vrača pol, ampak, a ne, pa je, če enkrat bombe daje, to to. Daj, ja. To! Yes! Sam lej, lih nima nič zgrajena, je. Dobar, sem si lozaj file. Lej, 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 Sad, bravo, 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 bravo. To, zdaj pa tle. Sam da je zdaj nadaljuje. Zdaj samo da je pod nadaljuje. To, dobro, tudi če zdaj gona daje. Deset, lej, dobro najbolj. To, bravo, sam ti s... Tlep, pa da bi še tu, peti dvoj. Eš, da bi kar... A ja, še tu se imaš... Ma več prti, ali nek povsod fila, kako... Tle, tle. Aha, se imaš še tle odprt, ja. Sam jaz se tle mora v bistvu ful še narez, da recimo 2x. Ja, se to je. Ne, daj, podaljši! Aaaaaa, itak no. Pa dobro, evo, sve to je dobro, veš. 2,80. Ja, zdaj sva glih 0, še malo manj, ja. Dobro, zabavno je bilo. Če hočete probat,
Na Instagram profilu v biotu imate povezavo do teh. Pač Instagram je pa v descriptionu, tako da pejte pogledati. Če dobite tudi darilo od kazinoja. Bonusi. Tako. Se vidimo. Čau.